tega, ko pa ti to? No, servis, ja leč, pripravim se na tušo spon, na celsko kočo, ko pa ti? Izvim pa na celsko kočo, na tušo spon. Sve, se vraš, ko pa ti? O, servis. Ma v soboto je tušo spon na celsko kočo, pa moram malo trenirati. Kaj pa ti? Jaz vem pa v soboto na celsko kočo, je ta tušo spon je, veš. Gledam tule malo pot, pa vse ne zgleda tako težko, no, ne vem. Halo, fanti, kaj je to neka debata v celsko koči? Ja, gledam tule, koliko se gre gor, ne? Super, ne? Ko pa še sama miš se natrenirava, pa gremo, ne? A ja, a ti si visel kar sosed na kolo, pa id gor, ali koliko? Ja, pa peš, staj, vidiš tu, kako gre pot, pa. Ja, lej, če smo se odločili, da gremo s kolesem gor, pa bo treba malo potrenirati, kako vajo za mišično skupino posebno narediti, pa pa se lahko spravimo, gor tudi s kolesem, če bo treba. Uči to, ker se to znam. Kaj pa, Andraš? Ko ne trenira v tom? Ja, veš, da je zihar trenira, tak je bil zagret, sem si bil. In šel tam sadi še pumpat. Antena Štajerska.